pozdravljam. Moj predsjednik, koji je predsjednik, ima dvije moje pravljice. Ja sam profesionalni pisalac pravljic. Zdaj bom pa povedal eno zgodbico o bundi pa obračunalniku. Dokler naš predsjednik nosi bundo, vam povedal zakaj. Jaz sem bil širokometaš. Gospoda Jankoviča takrat, da se je pripravljal evropsko prvenstvo, nisem opazil. Ampak tip nosi isto bundo še zdaj. Veste, kaj to pomeni? Govorica telesa. Govorica, ki jih nekateri ne razumejo. Govorica telesa govori preprostimi besedami takole. Pa kva se zdaj bavate, mi bomo z tega nekaj naredili. Ampak ne moreš narediti, če nisi oblečen z njimi. On je v bundi, človek moj. On je z njimi, on živi, on poriva naprej. In rezultat je bil jasen. Naslednja stvar, računalnik. Mene je to ful, on je moja generacija tlene, ki je padla, pa približno ista. Ampak on misli 16 ur na dan, dragi moji. In hodi. On hodi in poriva stvar naprej. Čim je za računalnikom? Jaz sem včeraj, nisem vedel to, da te kapice razvažajo. Ne smejo uporabljati unga klišča, kako že udarnijo kakaj. A veste se kaj, ker to v 8 ura zgubiš uro pa pol. Tle, ki smo. On ne sme imeti računalnika, čim ga bom imel, ga ne bom več volil. Pa še, sam še eno stvar, pa grem dol. Pa še nekaj. To je človek, ki ubijema. Zdaj vam bom nekaj povedal. Jaz sem ga na skrivaj videl, mimo kamer, je ubijel svojo mamo. Dragi moji, a objemate vi svoje mame? Kar tako, brez veze, to je objem. In od takrat mu zaupam še bolj. Objemite se, kaj je zdaj?